Življenjska doba povprečnega gasilskega vozila, da bi to še zagotavljalo potrebno varnost, ne bi bila okoli 25 let. Vozila, ki jih bodo nadomestili z novimi, štejejo od 30 do 33 let, zato je zanje že težko dobiti ustrezne rezervne dele. Zato so tudi vozila sa 4x4, da za vse terene, za vse območje, tudi v zimsko delovanje, da se gasilc, ko gre na intervencijo ob 2-3 zjutraj, počuti varno. Prostovoljni gasilski društvi Adlešiči in Stari trg ob Kolpi bosta novi gasilski vozili uporabljali za gašenje in reševanje pri požarih in za manjše tehnične posege. Gasilska avtocisterna z ugrajenim rezervoarjem za 7500 litrov vode in nameščeno gasilsko tehnično opremo, ki bo do konca leta v lasti črnomalskih gasilcev, pa bo namenjena oskrbi požarišča z vodo in prevozu pitne vode. Moram pohvaliti tu gasilsko zvezo Črnomelj in poveljnika gospoda Vrščaja, seveda tudi tovariša Štublarja iz Metlike, ki je nekako pripravil to finančno konstrukcijo in jo raztegnil na nekaj let, s tem, da bo gasilska zveza vzela kredit, ki ga bo odplačevala, tako da bomo, da to za proračun glih ne bo enkratna in velika obremenitev. V prihodnosti bodo z novim gasilskim vozilom opremili še viniške prostovoljne gasilce.